V sobotnih srečanjih imamo proučevanje svetega pisma, Božje besede, ki odkriva duhovni svet, ki je glavno gibalo vsega, kar se dogaja. Zato imamo veliko spoštovanje do Božje besede in devamo na stran vse ostale informacije, ki jih sicer poznamo, ki jih uči tako znanost, kakor tudi druga učenja, ampak vemo, da v tem ni življenja. Mi smo tisti, ki smo spoznali, da je v besedi Božje življenje. Tako da za tiste, ki ste prvič, želim torej poudariti, da je edina osnova našega pogovarjanja in učenja je torej Božja beseda. Govorimo o nebeškem kraljestvu zato, ker ko je Jezus Kristus prišel pred 2000 leti, vemo, da je to zgodovinsko potrjeno, ampak pravzaprav se je zgodila velika duhovna prelomnica, kajti z prihodom kralja je prišlo tudi novo kraljestvo in to nebeško kraljestvo na zemlji. Vemo, da takrat so ljudje pričakovali velike premike v organizacije družbenega sistema, ampak Jezus ni prišel prioritetno spreminjati družbeni sistem, ampak je prišel v človekovo srce in spremeniti duhoven sistem oblasti. Zelo je pomembno, da ponavljamo te stvari, kajti v našem dnevnem življenju in izkušnji je ta materialni svet zelo močen in nam kriči realnosti materialnega sveta, medtem ko Božja beseda pa odstira za zagrinjalo in pove, kaj se dogaja v resnici za tem, kar se navzven vidi kot materialna realnost. Zato je zelo pomembno, da povemo, da je Božja beseda govori, da je vse nastalo iz besede po besedi in da ima beseda najvišjo oblast ustvarjanja, spreminjanja, klicana v življenju vsakršne preobrazbe. In meni je zelo zanimivo, da znano šele v zadnjih letih spoznava veliko moč radiofrekvenčnih valov in te resonance, ki je posledica glasu. In prav zadnje znanstvene raziskave kažejo v tem, da dejansko materija, vsa materija izvira iz tega zvoka in počiva na zvoku. Meni je to zelo zanimivo, da šele po tolikih letih postaja to tudi v nekem smislu v teh klasičnih vejah znanosti tudi to relevantno dejstvo, kar je Božja beseda odkrivala že ves čas, da je po besedi nastalo vse in da Jezus z močjo svoje besede ali z besedo svoje moči, pač so različni prevodi iste stvari, drži vse. In zdaj, zakaj nebeško kraljestvo ali kraljestvo duha ali kraljestvo Božjega duha? To pa pomeni, da je organiziran sistem oblasti. To pa pomeni, da obstajajo duhovni zakoni in principi, ki delujejo in ljudje padamo lahko 600.000-krat na eni in isti točki, če ne vemo, da je zadaj duhovni zakon duhovnega sveta, ki ga lahko kršimo, ki je proti nam. Ne? Po človeški materialni stvari je meni kristalno jasno, da če so tam vrata steklena in če jaz hočem iti skozi steklena vrata, vem, da moja materija tega ne dopušča. In za vsako, ko hočem iti čez vrata, se zelo močno butnem. Ne? In me boli in ne grem čez. In če nimam tega spoznanja, da moje materialno telo ne more iti skozi steklena vrata, se stalno čudim, zakaj ravno jaz, ko grem po tej poti, pa se udarim in me boli in si mislim, kak sem rojena pod nesrečno zvezdo, zakaj se to meni dogaja, pa me boli in potem se drugim pritožujem, da je moje življenje nesrečno, da ne morem iti skozi. Medtem, ko recimo Tanja pa vrata odpre, jaz ne vidim, da jih odpre, ampak ona gre skozi in reče, kak si pa ti prišla na drugo stran, pa nima podplut, pa ne krvavi, pa me razumete? In se potem, se vem, da je ta primer se nam zdi lahko bizarno smešen, ampak po drugi strani pa so enaki duhovni zakoni, ki zelo jasno delujejo,
razumejo in če jih ne poznam, nimam razodete Božje besede, grem stalno proti njim in si ne znam razložiti in je moje življenje ranjeno in je zmedeno in ne znam priteti na drugo stran in sem nenehno omejena. Zato Božja beseda pravi v pregovorih, sin moj ali hčera moja, prisluhni mojim besedam. Kajti učim te življenja, učim te modrosti, zato da živiš dobro, da ti bo šlo dobro. Zato mi danes prisluhnemo, kaj nas uči Božja beseda in iz nje izvira življenje. Naša srca so pa taka, ki so pripravljena slišati in ko so pripravljena slišati, pustimo, da Božja beseda, ki je živa, ki je dejavna, ki ima v sebi oblast, nad vsemi duhovnimi silami in oblast nad vsako materijo. To je zelo pomembno, da pustimo, da nas Božja beseda prepriča. Gospod Jezus Kristus je vrhovni poglavar vsega, kar je na nebu in vsega, kar je na zemlji. Kako vemo, da je on dejansko poglavar vsega? Zakaj nisem jaz Vanesa, druga kraljica Velike Britanije. Ker če bi jaz zdaj šla v Veliko Britanijo in bi se sprehajala po cestah Londona in bi rekla, priklonite se prosim, jaz sem vendar kraljica Vanesa druga, ne? Nihče mene ne prepozna. In moje ime in moje besede tam ne štejejo nič. Ne? In tudi, če bi hotla prijeti v Buckinghamsko palačo, jaz sem bila tam kot turistka zunaj, tako kot čisto vsi. Nihče ni rekel, oh, kraljica je zunaj, naredite špalir, ona bo imela sprem in tako. Ne? Se pravi, nič od tega se ni zgodilo. Zakaj? Ker mene oni tak, kot tako ne prepoznavajo. Medtem, ko gospoda Jezusa Kristusa prepoznavajo vse sile teme kot gospoda, in se podrejajo njegovi oblasti. Na njegovo besedo se podrejajo vse materialne sile. Zdaj pa zelo pomembno, če mi tega prepričanja nimamo v svojem srcu, oziroma, če ga imamo samo na teoretični ravni, na praktični pa ne, ne? Na praktični pa ne, praktična pa je to, če imam jaz stisko v svojem življenju, da vem, da ima Jezus oblast rešiti mojo stisko. To je potem zaupanje. Ne? Če imam pa jaz na teoretični ravni, sicer vem, da to je, ampak ko sem pa jaz pred svojo realno stisko pa pokleknem, pomeni, da moje prepričanje ni realno. Ne? Ne za dost veliko, da se na njega naslonim. Je Božja beseda polna razodetje, kdo Jezus je. Povejte mi en primer, ko so legije ali še ne vem kakšne duhovne sile se soočile z Jezusom, da se one ne bi ustrašile njegove veličine, da ne bi v strahu poslušale, kaj jim bo Jezus rekel in to, kar jim je rekel, so morale storiti. Povejte mi en sam primer, ko so rekle, to pa ne. Ni enega samega primera. Zato je moje srce, rečemo, da je tu še neprepričano, je zelo pomembno, kaj naredi prepričana, kako pride vera, pravi Božja beseda, pride po poslušanju Božje besede. In ko pustim, da Božja beseda mene prepriča tako, da se mi odpre duhovni pogled, da vidim vrhovnega neustvarjenega duha, ne, to je Elohim, najvišji Bog, razodet v Jezusu Kristusu, kako se sooča z duhovi nizkega ranga, ustvarjenimi duhovi. In ko oni vidijo svojega stvarnika, vejo pa, da so oni popolnoma pod njegovo oblastjo, ne, oni samo čakajo, kaj bo on rekel. Ni to stvar debate in pregovarjanja in bi ali ne bi, ali je vas več, ali je nas več, ali smo mi zdaj natrenirani, ali niste natrenirani. Zato je, ker Jezus ima vso oblast na nebu in na zemlji. In če samo to resnico vzamemo in jo samo gledamo vsak dan našega življenja, potem vemo, da se nimamo česa bati.
Ker je Jezus na naši strani. Vsak, kdor sprejme Gospoda Jezusa Kristusa za svojega odrešenika, se odreče staremu življenju in ga sprejme za Gospoda, potem je Gospod na njegovi strani. Koliko strahov se človeška duša in um lahko osvobodi, ko spoznava popolno oblast Gospoda Jezusa Kristusa. Dajmo samo par primerov, potem gremo, to je vse uvod, se vete, da zdaj še nismo niti začeli. Ampak dajmo par primerov videti. To je zelo pomembno, da ni zdaj to abstraktna informacija. Si predstavljate osebo, ki je totalno demonsko obsedena. Se pravi, oseba, ki ima lahko ful nečistih duhov, lahko je to samomorilni duh, lahko je prešušni duh, lahko je morilski duh, lahko je, kakšen še? Skratka, se vete, vse nečisti duhovi, kar hudič dela. In ta oseba je lahko že zgubila razum. Smo imeli tak primer, je tak primer Božje besede? Ja, se pravi, je primer v Božji besedi, kjer je legija hudičevih duhov. Jaz mislim, da takega primera mi tle še sploh nismo videli. Se pravi, ta primer je tako, bi človek rekel, hud medicinski problem, pa vemo, da ni medicinski, da je duhovni, ampak naša civilizacija bi ga okarakterizirala kot medicinski problem. Se pravi, človek je tako demonsko obseden, da ima nadnaravne moči. Nadnaravne tako, da so ga vezali v dejanske verige, kar je človeku sicer nemogoče, in jih je pretrgal. Ta človek je bil tako samo uničevalen, da si je nenehno sam škodoval. Ni prinesel ne oblačila, ne človeške družbe in ne človeškega bivališča. Se pravi, bival je po grobovih. Da ne rečemo, kakšne nalepke bi, recimo, uradna medicina dala takemu človeku. Se pravi, ljudje, Božja beseda pravi, so ga večkrat poskušali ujeti in kontrolirati. In ne glede na to, koliko silakov drugih ljudi je prišlo na tega enega človeka, te demonske sile so jih vse premagale. Zdaj pride pa Jezus. Brez armade, brez verig, brez mrež, brez, kaj bi rekla, oboroženih sil, ki bi ga tega človeka držali, on je prišel z močjo svoje besede. In kaj so naredili te duhovi? Ko so ga prepoznali, kdo on je, ne, Božja beseda pravi, da so se zbali, ne, se pravi, bili so v grozi, ker so vedeli, da njegova beseda je lahko pošle kamorkoli jih bo beseda poslala, tudi v abis, ne, se pravi, tudi v jamo, črno jamo brez izhoda, kjer so določeni angeli že uklenjeni, ampak zdaj v tem ne bomo. Se pravi, Božja beseda ima totalno oblast in je pomembno, da to gledamo. Jaz vam povem, za moje življenje to zelo, zelo, zelo pomembno. Da vidim realno oblast Božje besede. Ker drugače imajo druge situacije oblast nad Božjo besedo. Oziroma se mi zdi, da se Božja beseda pogaja in da rojeva z porodnimi krči in nikoli ne veš, aj bo zdaj rat ali ne bo. Ali če pride ta in ta situacija, je zdaj pa, a veš, vse drugače bi, ampak ne pa to mojo situacijo, ne? Do zdaj sem imela upanje, ampak ko se je pa zgodil še to in to in to, zdaj pa, ne razumete, zdaj pa preveč, ne? Ali pa če bi to in to, ne, bi bilo. Pomembno je gledati Božjo besedo v absolutni oblasti. In zdaj je zelo pomembno odvisno, kje imamo predvsem stiske v našem življenju. Včasih je stiska v življenju na duhovno-psihični ravni. Ko pridejo strahovi, pride depresija, imaš občutek, da ni upanje, da je težina v življenju, da, ali pa da ni, ne vem, ni smisla, ne vidi smeri. Je zelo pomembno videti to Božjo popolno oblast nad vsemi duhovnimi silami. In videti,
ta Božji klic nad našim življenjem. Božja beseda pravi, da za vsakega izmed nas ima Gospod čudovit, popoln načrt, poln upanja, da je nas postavil v njegovo kraljestvo, vsak je Božjem kraljestvu, zato da rodimo sad in da naš sad ostane, zato da stopamo na gada, škorpiona in vsakršno sovražnikovo moč, ne? In da nam nič ne more škodovati, zato da kamorkoli pride, prinašamo Božji blagoslov, se pravi, kadarkoli imamo stisko v našem življenju, da se nam zdi, ali da življenje nima smisla, ali da smo obteženi, ali da karkoli, je pomembno videti ta aspekt Božje veličine in popolne oblasti. Kdaj so lahko problemi videti zelo materialnega značaja, ne? Vezani na naše telo, na naše finance, na druge ljudi, imaš občutek, da je zelo materialnega značaja. Je zelo pomembno videti Božjo popolno oblast nad vsako materijo. Božja beseda je polna odkrivanja Božjih zakonov, ki delujejo duh oziroma beseda, ki je duh in življenje na materijo. In ni izpuščene, če pogledamo čez celotno Božjo besedo, ni noben aspekt materije izpuščen, ki ne bi bil podvržen zakonu Božje besede. Že poglejmo samo prva Božja, mislim, ker Božja beseda je tako fascinantna, ker pove vse na zelo enostaven način in ko se nam odkrivajo Božje dimenzije, vidimo, da pravzaprav to lahko pove samo Bog. V parih besedah, v sedmih besedah v hebrejskem jeziku je v prvi vrstici Božje besede definiral čisto vse. V začetku je definiral čas. Je Bog, definiral je sebe kreatorja, ustvaril, povedal je metodo svojega delovanja kot stvarnika nebo, ne, se pravi prostor in zemljo, materijo. Se pravi, samo v sedmih besedah v hebrejskem jeziku je definiral vse, kar vse veje znanosti v vseh časih poskušajo se dokopati, kaj se dejansko zgodilo. In ko pustimo Božji besedi, da nam odkriva duhovne zakone, poglejte že v materiji, ko so odkrili določene radiofrekvenčne valove, primite mi ga, pokažite mi ga, kakšne barve je, kaj naredi, pa vendar ima oblast nad marsikaterim stvarim, da se lahko gremo televizijo, telefonijo, da se lahko gremo internet, da se kdo... To so vse izkoristki zakonov, ki obstajajo in so človekovemu fizičnemu občutenju sicer in našemu vidu skriti. Pa vendar z določenimi odkritji je to človeku postalo dostopno in spremeni popoln potek naših življenj. Si predstavljate danes posel brez interneta. Predstavljamo si danes življenje brez telefona, brez televizij, brez raznih transportnih sredstev, aviona, avtomobilov in teh naprej. Se pravi, za stvarmi, ki niso na prvo žogo bili jasno in materialno odkriti, potem se celoten tok življenja spremeni. Enako se spremeni, ampak na višji ravni odkrivanje Božjih zakonov v Jezusu Kristusu za nas. Ker ima njegova beseda oblast nad prostorom. Kako vemo, da ima oblast nad prostorom? Primer? A imamo Božji zakon, ki odkriva, da ima on oblast nad prostorom? Ostajenju. Tako, ostajenju, se pravi tako, se pravi Jezus je šel in k očetu in nazaj, kaj pa naš Filip? Iz enega na drugega, se pravi, ima Božja beseda ima oblast nad prostorom. Ali ima Božja beseda oblast nad časom? Imamo konkretne primere oblast nad časom. Ali ima Božja beseda oblast nad materijo? Nad vodo, ne? Se pravi, Jezus hodi po vodi, Peter hodi po vodi, ne? Jezus gre v ostajenjem telesu čez zaprta vrata, ne? Je ribo. Se pravi, veliko stvari, ko beremo Božjo besedo, lepo prosim vse nas, pustimo, da na Božji duh odpira stvari
realnosti duhovnega sveta. Božja beseda niso zgodbe, niso samo zgodbe. Božja beseda ni samo, da znam povedati, kaj je prvi Jezusov čudež, prvo vprašanje v nedeljski šoli. Jezus je iz vode spremenil vino, vodo spremenil vino. Kaj pomeni to za razodkritje Božje oblasti nad časom, nad materijo, nad snovjo z močjo besede? Zlasti mene to zanima, veste zakaj? Ker Jezus pravi, te stvari, ki jih jaz delam, boste vi delali. In še večje stvari, kakor te, ker grem k očetu. Zdaj pa, ali vzameš Jezusove besede za res in rečeš, to je res njegova volja za mene, ali si pa misliš, to se pa naj gre eni fanatiki. In ostajaš v majhnem življenju z majhno podganjo, dirkico preživetja vsakega dne. Pa ne to vzeti v tem smislu, da omalovažujem naša življenja. Naša življenja so vsa zelo pomembna. Ampak pomembno je, da jih živimo na pravi način, s polnimi pljuči, kot Jezus želi, s tistim dostojanstvom, z smislom, z namenom, z močjo vstalega Gospoda Jezusa Kristusa, ki ima oblast na nebu in na zemlji. Zato mi smo tle Božji, v Božjem urjenju, on nam kaže dimenzije poti, zato da potem doma, ko smo doma, smo v Božji prisotnosti in rečeš, Oče, ti mi kažeš svoja dela. Božja beseda pravi, da Oče sinu nenehno kaže, kaj dela, ne? In še večje stvari mu bo pokazal. Se pravi, Oče kaže, Oče želi preko nas demonstrirati svojo moč in oblast Jezusa Kristusa. Ampak zato pa jaz moram si vzeti čas in gledati, kaj mi on kaže. In videti duhovne zakone, ki se odpirajo samo po Jezusu Kristusu in so nam dostopni. V redu, to sem zdaj rekla za uvod. Zdaj, ker ima Božja beseda eno tako neomejeno možnost preobrazbe, polnosti, življenja, vitalnosti, eno tako možnost, da iz prahu naredi lepoto, iz uničenja naredi mojstrovino, iz puščave naredi rajski vrt, mi to lahko gledamo v realnih situacijah. Zato se bomo danes poglobili, kaj Božja beseda pravi o komunikaciji z našim očetom. Kajti komunikacija z našim očetom je skozi Božjo besedo zelo ena ključna stvar. Namreč, povejte mi iz praktičnih življenjskih izkušenj, ali lahko nekdo razvije zelo pristen odnos ena oseba z drugo osebo, ne da komunicira. Ne, rečem, to je moja najboljša prijateljica. Rečem, res nikoli še nisem slišala za njo. Se jih tudi nisem videla 30 let. Ampak to je moja najboljša prijateljica. To je nek abstraktni virtualni pojm, ne? V neki moji domišljiji in je v zadnjem času je ta abstraktna virtualnost na pohodu, ne? Se pravi, ker si ti, ker narediš neko domišljijsko figuro in živi z neko domišljijo, ker preprosto marsikdo ne zmore več realne socialne interakcije. Božja beseda da na odnos vse. In če zelo poenostavimo Božjo besedo, čez celo Božjo besedo, gre samo za odnos Boga s človekom. Za odnos. Se pravi, ne gre za set pravil. Vse religije so set pravil. Kar moraš, pa kaj ne smeš, pa kaj je dovoljeno, pa kaj, s čim boš nagrajen, pa s čim boš kaznoval. Medtem ko Bog stvarnik je oseba. In on je ustvaril ljudi za osebni odnos. Ne za odnos pravil, ne za stvar oddaleč in z distanco, ampak on hrepeni človeka pripeljati k sebi, ne do sebe, ampak v sebe, v svoje srce. Pomislimo to, kar sem zdaj rekla.
Se pravi, Bog ne vabi človeka samo k sebi, do sebe, ampak ga vabi v sebe, v svoje srce po Jezusu Kristusu. Ne? In enako sebe ne vabi k vam, da je pri vas, ampak da je v vas. Zato je v Božji besedi življenje v Bogu, v Jezusu Kristusu, ta enost. Pomeni Bog v Jezusu Kristusu v nas, po svojem duhu in mi, zajamimo sapo, v Jezusu Kristusu v samem Bogu. To je nekaj, kar je lahko zelo teoretični koncept, dokler ga nam realnost ne razodene Božji duh in vidiš, kaka mogočna realnost je to in kakšna mogočna realnost je tega novega življenja. Zato bomo do pavze bomo pogledali dva ali morda tri, odvisno, kak bomo pridni, bomo pogledali praktične primere iz stare zaveze, kaj pomeni biti v intimnem odnosu z Bogom in kakšna moč in oblast sledi iz intimnega odnosa z Bogom. Namreč, kdor je v Bogu in Bog v njemu, v Jezusu Kristusu, mu Bog da njegovo oblast, ne, Jezusovo oblast. Jezus je rekel, dajem vam oblast. Vsakemu, kdor je v Jezusu Kristusu. Ne? In tudi pove oblast, nad čem, kakšna je ta oblast. To je pa zelo pomembno, ali vzamemo to kot informacijo, ali pa vidimo v tej resnici tako vrednost, ne? Tako, ko se veste, kakšen znanstvenik, ki vidi, da zada je nekaj, pa je tok časa v laboratoriju, pa tok časa razmišlja, pa naredi 5600 poskusov, ki ne uspejo, ampak eden naslednji pa uspe in odkrije zakon. In ta zakon odpre popolno novo realno življenje za celotno civilizacijo. Naše mi ne odkrivamo sami, zato ker nam Božji duh hoče kazati. Ne? Naše je samo, da odpremo srce, da pustimo, da nam Božji duh kaže. Poglejmo prva stvar. Namreč Božja beseda pravi, nimate, ker ne prosite. In prosite, a prosite slabo. Zato mi nočemo biti tisti, ki nimamo. In nočemo biti tisti, ki ne prosimo. Ampak Božja beseda govori, da bomo čisto sami toliko, da nas mal, da povemo, da imamo realno to oblast po Jezusu Kristusu, bomo prebrali. Ja, Janez 16, potem pa gremo na te primere. Janez 16, se pravi Janezov evangelij, to je nova zaveza, 16. poglavje, 23. 24. vrstica, to pravi Jezus. Resnično, resnično povem vam. Zakaj pomeni resnično, resnično? Pomeni posluši, to je čist za res. Ni šanse, da ni res. Čist za res. Če boste kaj prosili očeta v mojem imenu, vam bo dal. Do zdaj niste ničesar prosili v mojem imenu. Prosite in boste prejeli, da bo vaše veselje dopolnjeno. To bomo po pauzi razgrli, kaj je to prositi očeta, se pravi, če prosiš očeta, pol si rojen iz Boga, zato da je Bog tvoj oče, kaj pomeni v Jezusovem imenu in to skratka, to bomo povedali potem. Zdaj bi pa rada, da pa naredimo temelj tipov odnosa, ki da človeku pravico, da nekaj prosi. Zdaj, ko govorimo o prositi, v Božji besedi to nikoli ni moledovanje. Bog nikoli ne pride in reče, zdaj pa ti
prah pred mano in zdaj kriči v neki agoniji in to in to. Ne, to je preprosto tako, kot pride tvoj otrok k tebi in reče, mama, oče, ne, a mi daš kruh, a mi daš tem smislu in reče, zahtevam iz hladilnika to in to, ampak ima en način komunikacije, ve, da je to v oblasti starša in da je starš to z veseljem da. Ne? Ampak preko te prošnje se zgodi transakcija od očeta ali od mame do otroka. Zdaj pa poglejmo v... Aha, to še dejmo malo, da nam bo malo bolj praktično. Iz našega, kako že naše človeške reakcije, relacije potekajo? Zakaj tolikrat govorimo o vezah? Ne? Zdaj, to je zelo nek nematerialen pojem. Ne? Da jaz nekoga poznam in da ni vse eno, ali kličem recimo mojega očeta jaz za kako stvar, ali pa če ga kliče Lili Lo iz spodnega dupleka, ki ga ne pozna. Ni to res? Oče, je to razlika? Vsekakor. Okay. In če bi jaz rekla, lej, rabim to in to, mi naredi eno vezo, jaz vem vnaprej, da če je to stvar njegove možnosti, jaz vnaprej vem, da to imam. Naprej to vem. Jaz vem sam, da moram poklicati po telefonu, oči, lej, to. In reče, ok. Ne? To je vnaprej zagotovljena stvar. Zaradi česa? A je ta Lili Lo iz spodnega dupleka manj človek, kot sem jaz? Lahko je isto ženska oseba, lahko je isto stara kot jaz, lahko je zelo podobna. Me razumete, nič od človeškega ni razlike. Ampak najin odnos je tisti, ki naredi spremembo pri njegovem odgovoru do mene. Je to res? Enako poglejmo še par človeških primerov, da si bomo znali predstavljati, zakaj je odnos tako pomemben. Si predstavljate, da imam jaz stisko in sem slovenska državljanka. In grem na zavod za socialno, ali kako se reče, center za socialno delo. In jaz pridem s svojim slovenskim dokumentom in me bojo obravnavali, je to res? Pridem enako na Švedsko ali Brazilijo ali ne vem kaj, kaj se bo tam zgodilo. Tam nimam jaz kot tujka nobenih tovrstnih pravic. Se pravi, nimam v ničemer, nisem manj človek, ne? V ničemer nimam drugačnih potreb. Ampak njihov odnos ali moj odnos v relacijo recimo z državnimi organi, s tem družbenim sistemom, mene postavi v vlogo tujke. Se pravi, ok, pomembno, da zrišemo par odnosov, ker bomo potem vse videli, kak je nebeškem kraljestvu. Se pravi, eno je odnos družine, ne? Se pravi po krvi, lahko oče, hči, mož, žena, sin, mama, skratka, v tem smislu je relacija krvi. Je relacija pravice državljanstva. Ne? Ko sem jaz državljanka, moja država mene prepozna. Jaz imam svoje dokumente in ker so moji dokumenti z številkami, z matično, davčno in kaj še, tri številke so? Matično, davčno in? EMŠO. Evo, to so tri bazične številke v naši državi, preko katere mene vse institucije prepoznajo. Zunaj ravno te iste številke z istim imenom v neki drugi državi ne pomenijo nič. Okay. Zdaj pa naslednja relacija, se pravi rečemo relacija krvi, kako rečemo, državljanstva. Katera je naslednja relacija? Prijateljstva. Lahko pa jaz pridem recimo v Kanado in nimam tam nobenih državljanskih pravic, nimam rečmo nobenega bližnjega sorodnika, imam pa prijateljca. Ne? Ali pa imam pa prijatelja. In ta, ko jaz kličem in rečem, Vanessa tu, odpre popolnoma druga vrata, kot če bi pa rekla, da sem Lili La, ki reče, excuse me and who are you, ne? Zopet vse zaprto. Se pravi, je pa relacija nekega osebnega odnosa na neki drugi ravni. Ne? Se pravi, zdaj pa poglejmo, enako v nebeškem kraljestvu obstajajo odnosi. Ne?
In je odnos prijateljstva, to pa pomeni, da jaz lahko nekomu, ki ni povezan z mano skrbjo, ampak mu zaupam. In lahko povem srčne stvari, ki jih recimo predsedniku Pahorju ne bi. Mi verjamete? Ja. In jih recimo tudi ne bi nekomu povedala, ki je z mano krvno povezan. Recimo. Poveš pa nekomu in je to stvar zaupnosti. Je stvar pravice, je stvar dolžnosti in je stvar pravice, dolžnosti in je stvar zaupnosti. Se pravi, to je zelo pomembno. Te tri odnose želi Gospod poosebiti za nas. Je stvar pravice, dolžnosti in zaupanja. Dolžnost, Božja beseda pravi, definira, da je dolžnost starša, da poskrbi za otroka. To je dolžnost. Vemo, da to pravi Božja beseda? Pravi, ni dolžnost otrok, da skrbijo za starše, ampak odnos starša, da poskrbi za otroka. Ampak verjamem, da po Božji besedi je, se potem to obrača, če je potrebno, ne? In pravi, da kdor ne poskrbi za svoje, je slabši kot ta, ki sploh nima Boga. V redu. Zato Božja beseda govori o odnosu očeta in njegove dolžnosti do nas kot otroka, da poskrbi za vse naše potrebe. Potem, kaj smo rekli, dolžnost kraljestva. Ko govorimo o nebeškem, ja, tam je pravica, ali pa pravica, ja, ali pa... Je pa tu dolžnost, se pravi, dolžnost je v smislu, dolžnost države je, da nekaj do mene naredi in moja pravica je, da to uveljavim. Ne? Tako, dolžnost in je hkrati pravica. To je državna entiteta, lahko rečemo, ali kraljestvo Božje besede. Ne? In potem, kaj smo rekli, da je še tretje? Zaupnost. Okay. To je nekaj, kar vzamo si te besede k srcu. Zaradi tega, ker to so odnosi, ki jih Bog želi graditi z nami. Prvo, da vemo, da vemo, da vemo, da vsak, kdor je rojen iz Boga, v Jezusu ima očeta. In da nima, da ta oče zaradi Jezusove krvi je dolžan poskrbeti, to je njegova želja, to je njegovo hrepenenje, da poskrbi za otroka. Toliko je duhovnih sirot, zato je, ker ne poznamo dovolj očeta. Ne? In potem druga stvar je, da je nebeško kraljestvo in da je to najbolj odgovorno kraljestvo. Marsikdo reče, kak je fajn biti državljan Švice, to sem že slišala, ne? Ker oni imajo pa tok enih pravic, oni za svoje ful poskrbijo. Slišala sem za Arabske Emirate, da če si pa tam državljan, ne, to je pa, ne, si pa tam neka višja kasta. Se pravi, oni za svoje poskrbijo in nebeško kraljestvo poskrbi za vsakega, kdor je v njem. Je to zelo pomembno vedeti, kakšne so pravice in kaj nebeško kraljestvo za nas dela. In potem je stvar te zaupnosti. In začeli bomo z zaupnostjo. Ne? To je pa nekaj, kar Bog želi biti zaupen. Kaj to pomeni biti zaupen? To pa pomeni, da lahko poveš svoje najbolj globoke misli in želje, svojo bolečino, svoje sanje. In a ni to, meni je to fascinantno, da Bog Elohim, stvarnik vsega, kar je, si zbere mene, si zbere vas, da želi biti z vami zaupen. Ampak zaupnost, ali je zaupnost kar tako, da jaz rečem Jana, pa prvič vidim na cesti, ne, sploh nisem prav začela, bi rekla, vidim jo na cesti in pridem kar k njem in rečem, prostite, gospa, kako vam je pa ime, in ona me nahruli nazaj, nimam časa, zakaj me ustavljate, ne? Jaz pa, joj gospa, jaz želim biti tako zaupna z vami,
želim vam podeliti svoje srčne želje in sanje in me nadere nazaj, da nima časa, kaj si mislim. Jaz se je pa kar še uklepam, pa reče, ja mor nit, vidite, mož me preganja, jaz pa la grem z vama v avto, medtem ko se vi vozite, bom jaz govorila, na kar me ona zopet pošiba tam, ne, ko si predstavljate, ja smate psihične probleme, jaz pa ne, gospa, ne začnem kar pripovedati. Ne, to je, če bi bila jaz približno uravnotežena oseba, ne, tega nikoli ne bi počela. Se pravi, zaupno se gradi z nekim odnosom, ko ona mi nameni čas, ko se odnos začne graditi in najprej ne poveš takoj najbolj globoke stvari in boleče in da, ampak začneš počas. Enako je tudi v Božjem srcu. Če mu jaz namenim 10 minut na dan, on, zdaj si predstavljate Boga v vlogi mene z Jano in Mirčem, kako se podim za njima, pa se vseljujem v njoj avto, pa kar hočem, ona dva nehite, joj, kdo ste to, vas bomo šli na policijo, jaz še pa kar zanima, ne razumete? Bog ni takšen, ne? On ne gre in te ne napade in reče, jaz zdaj pa... Ali mi daš čas, ali bom pa jaz se kar usilil v tvoje misli, v tvoj urnik, bom ene in drugo, ampak ga povabiš, imaš toliko in toliko časa in se odnos razvija. Bog je najbolj hudomušno bitje na svetu, v najboljšem smislu besede, najbolj barvito, zaradi tega, ker ima ideje, najbolj fascinantno z svojo širino, z vehemenco razmišljanja, z svojo neomejeno modrostjo, z enostavnostjo, z iskrivostjo, z idejami, kako iz nič narediti vse, kak mu daš totalno razbite sanje in ti naredi fascinanten načrt iz česa, mu pripele svoj drubiš in ničevost in ti naredi palača novih idej. Skratka, z njim se družiti je največja zabava, v najboljšem smislu besede, v smislu, da ti je ful fajn, zato ker Božja beseda pravi, da je polnost radosti je v Božji prisotnosti. Ne? Pravi, ni večje radosti, hkrati te pa ful izpolni iz svojim življenjem, ki je nabito z vsem dobrim. Ne? Zato poglejmo ta prva intimnost in kaj se potem izkristalizira iz tega, kakšna pravica in v našem srcu se rodi iz enega takega poglobljenega odnosa tudi to smelost, da komuniciramo tudi svoje želje do te osebe. Ne? Jaz nekom, ki sem na distanci, upam reči sam to in to. Upam prositi sam to in to, ker mi je nerodno, ker si mislim, pa se jaz pa ne štejem toliko, da bi to in to rekla. Medtem ko nekdo, ki smo pa blizu, pa rečem, le, ful, bi to rabila, a bi se dal kaj narediti, a bi mi to pomagal. Ne, to je čist nek drug od nas. Zdaj poglejmo ta primer Abrahama, v Prve Mojzesova knjiga, 18. poglavje. Sam da povem to, da bomo vsi razmišljali enako. Šlo je za to, da je Bog bil na enem trenutku svojega razmišljanja, ko je videl, da je greh tako prerastel, da izprijenost človeštva je šla čez rob, da je homoseksualstvo in perverzija, vemo, da sodomija je tudi ta strokovni termin, ko so ljudje občevali z živalmi in se je ta človeško seme že popolnoma degradiralo. In Božja beseda pravi, da je Boga bolelo v srce in je razmišljal, kaj bo naredil. Se predstavljate, stvarnik vsega razmišlja, kaj bo naredil in na koga se spomni. In poglejte, kaj reče. On je pršel se v telešu, skupaj še z dvema angeloma
In pravi, tedaj so se možje, se pravi Bog, Elohim in, in še dva angela, odpravili in gledali proti Sodomi. Abraham pa je šel z njimi, da bi jih pospremil. Zdaj pa Gospod reče Abrahamu, ali naj skrivam pred Abrahamom, kaj nameravam storiti. Mi moramo vedeti, da je bilo veliko ljudi takrat na svetu. Ne? Dobro, verjetno ne 7 milijard kot danes, ampak veliko. Ampak pred kom Bog ni želel skrivati svojih načrtov? Pred svojim prijateljem. Ne? In potem in pravi, iz Abrahama bo vendar nastal velik narod in mogoče narod. Se pravi, poglejte, ko je, kaj je bilo takrat, on ni videl Abrahama enega starca v šotoru. To je vendar Bog, ki kliče na začetku v bivanje stvari, ki jih ni. Ki že na začetku vidi konec. Se pravi, ko vidi tebe, ne reče, o, zdaj pa ali pa mene, ne, ena mala Vanesa, ki je tam in tam. On te vidi, za koga on želi, da ti postaneš, za koga te ustvaril, da postaneš. On ga je vendar videl, poglejte, iz Abrahama po človeško je on bil en sam človek in to še star. Ne, v, in je tam šotoril, ampak on ga je videl kot očeta velikega in mogočnega naroda. Nekoga, v katerem bodo blagoslovljeni vsi narodi zemlje in on je bil izbran, da zapove svojim sinovom in svoji hiši, da se držijo Gospodove poti in ravnajo v skladu s pravičnostjo in pravico. Na kar se pravi, Bog vidi ves ta potencial, kaj bo iz tebe, kaj bo iz mene. In to je ena taka velika stvar, da začnemo gledati na svoje življenje skozi Božje oči. Ker ogledala tega sveta reče, pa kdo si ti? Ena mala številka, malo življenje, vedno hoče tlačiti, vedno brez Božje vizije. Ko pa se gleda skozi Božje oči, pa vidiš nekaj, ko rečeš, se to nisem jaz. Kaj si se zmotil, pa veš, s kom govoriš. Ampak Bog naredi v nas to, kar on hoče narediti. Ne? In kaj se potem zgodi? Bog razloži Abrahamu, kako on gleda. Pravi, vpitje iz Sodome in Gomore je res silno in njihov greh je izredno težak. Stopil bom doli, da vidim, ali so res počeli vse tisto, o čemer govori vpitje. Znova vidimo dimenzijo Božjih zakonov, kaj je prišlo k Bogu? Glas. Ker vse stvari govorijo in vse stvari slišijo. To je Božja dinamika ustvarjanja in življenja. Vse temelji na glasu. In tudi, če pogledate, kako otroci danes govorijo, kdaj se začne, kdaj vidite nagibanje njihovega srca k zlu? Po besedah, ki govorijo. Ne? Po besedah, ki jih poslušajo, po besedah, ki jih govorijo in potem se začnejo dejanja. Najprej pridejo besede. In potem pravi vpitje, se pravi prišlo, želim izvedeti. In potem res pride do tega dialoga, ravno zaradi časa, ne bom vse prebrala, ampak Abraham se potem z Bogom pogovarja in reče, ali bo se res pokončal pravičnega s krivičnim vred. Mogoče jih je 50 pravičnih. In potem Gospod na Abrahamovo besedo reče, ampak veš, če jih je 50, ne bom pokončal. Pa Abraham misli, kaj pa če jih ni 50, kaj če sem rekel preveč. In se ukoraži in se spomne, pa se je vendar Bog moj zaveznik. Ne? Malj se odkašla in reče in začne zniževati. In začne zniževati. In na koncu reče, glej, dovolil sem se govoriti z Gospodom. Mogoče se jih najde tam 20. Ne? Je že prišel iz 50 do 20. In Bog reče nazaj, ne bom jih uničil zaradi teh 20. Abraham jih je rekel, naj se Gospod ne jezi, če spregovorim še enkrat. Mogoče se jih najde 10. In odgovoril je, ne bom jim uničil zaradi teh 10. Se pravi,
Bog vsemogočni posluša besedo človeka, svojega prijatelja. In tam, ko je Abraham začel, tam je Bog začel. Tako, ko je Abraham končal, je Bog končal. Kaj vam to pove? Meni to pove ogromno. Kaj Bog da na enost prijateljstva s človekom, ki je, vemo, da je bil Abraham človek v zavezi z Bogom, takrat še v krvi stare zaveze, ampak njegova želja, njegova molitev, njegova beseda pri Bogu šteje. Zato je zelo pomembno, da rečemo, da prepoznamo to resnico, moja beseda pri Bogu šteje. In če Abraham ne bi prosil, vidite, kak je pasivnost in v bistvu beseda, vse se bo tako zgodilo, kar Bog pravi. Ja, ampak človek ima svoj delež, ker Bog prisluhne tudi človeku. Ne? To je prvi tak primer. Božja beseda ima polno. In zato je zelo pomembno, če želimo rast na tem področju, da danes ne odposlušamo, pa zapremo kovček, pa je to. Ampak gremo v Božjo prisotnost in želimo z Bogom dogovoriti naše odnose. Rečemo, kdo ti vidiš, da sem jaz v tvojih očeh? In pol nas bo oče peljal v vlogo sinovstva in nas izgradil v tej vlogi. In potem lahko te pelje v vlogo prijateljstva. Ti si moj prijatelj, jaz s tabo delim moje želje. Meni je to zelo fino, ker ti lahko prideš v Jezusa Kristusa pred najvišjega in rečeš, oči, kaj pa ti zdaj kaj razmišljaš, kaj pa ti delaš v svetu, kaj pa se zdaj to, kak ti zdaj to misliš na tem in tem. To je toliko pomembno, ker on želi videti, kaj si ti želiš. Ker Božja beseda pravi, da ko mi razveseljuj se v Gospodu, pravi. Razveseljuj se v Gospodu in on ti izpolni želje tvojega srca. Ko je Gospod želja našega srca in gradimo ta intimen odnos, to je tako zelo pomembno za prijatelje, zdaj smo pri tem intimnosti prijateljstvo, si vzameš čas. In je to pomembno, ker Gospod uživa, ko si ti v Božji prisotnosti in rečeš, oče, ne, ali pa mu rečete to, ne vem, kak mu rečete, ne, veš, kaj jaz danes razmišljam. Vam povem, zadnjič smo imeli en forum v Ljubljani, pa so bila ta in ta ministerstva in te stvari in smo se tudi pogovarjali o tej razvojni perspektivi in koliko denarja bo namenjeno, govorimo o 3 milijardah evropskega denarja, kako se bo razporedilo, novi proračunski razvojni reformi, smo debatirali in tako naprej. In skratka, in jaz razmišljam o teh stvarih, sem tudi jaz imela eno razpravo, ampak potem pa hkrati razpravljam s svojim očetom in rečem, veš, lej, tole se mi zdi čist brez veze, kaj pa ti o tem misliš, ne? A misliš, da je za Slovenijo to primirno, za ne? In Gospod vam da ideje, da vam, kako razmišlja, vse določene stvari ne slišim takoj, ne? Določene stvari zgolj vržem, tiste svoje ideje, pa mi čez par dni se mi pa razsvetli, a ja, lej, res, to je tisti odgovor, ki sem to rekla. Ampak to je način in ful fascinantno je živeti z Gospodom na ta način, zaradi tega, ker nisi omejen na prostor, ne, ni tisti, da moraš zdaj sedeti točno na tem stolu in v tej cerkvi ali pa na tem kavču doma ali pa moraš vedno klečati ali pa, ne, to sploh nisi omejen. Nisi omejen tudi vedno, da moraš vse povedati na glas, ker lahko govoriš tudi v misli včasih, ker to vse poteka, ker lahko razplavljaš o čist vseh stvarih, o gospodinskem receptu, ne, kak bi bilo fajn, novi inovativni ideji, lahko razplavljaš o novem poslovnem načrtu, lahko razplavljaš o novi razvojni viziji Slovenije, lahko razplavljaš o novem, o tvojem družinskem življenju, skratka s njim lahko razplavljaš čisto vse. In je mega fascinant. A ni to dobra stvar?
In meni je to velika čast, da njega zanima moje mnenje. In medtem, ko mu razlagam svoje mnenje, mi on razlaga nazaj svoje. Ne? In to ne smemo, to vabilo na tako prijateljstvo, to je nekaj, kar se ne spodobi odkloniti. Kaj vrata? Matej, praviš, da ja, ne? Ampak fora je pa v tem, da globina tega prijateljstva ni odvisna od Boga, ker on nudi vse globine. Globina tega prijateljstva je odvisna od mene. Koliko od teh globin sem jaz pripravljena sprejeti? Zato je, ker v očetu Bogu po Jezusu Kristusu je odprto vse. Ne? Vprašanje je, ali jaz to res želim, ali res pustim, da se tudi ta volja v meni rodi, da sem res v tem stanovitna, ne, da se zdaj ful navdušim, čez dva dni pozabim in pa čez dve leti, a ja se res, ne? Ampak da je to nekaj, kar v meni gori. Naslednjo področje, ki nam ga Gospod odpira in je znova slika v stari zavezi, je Estera. Mi vemo, da je Estera bila kraljica, takrat menda, najmočnejšem medsko-perzijskem kraljestvu, da potem, ko je bila Vasti ali Vašti, odvisno pač od kjer prevod beremo, bila odstavljena zaradi neposlušnosti kralja, je kralj izbiral novo mladenko in med številnimi novimi mladenkami je prišla na dvor tudi Estera. In vemo, da je, to zdaj ne bomo o tem postopku maziljenja, očiščevanja z oljem, ne, koliko časa je to trajalo, vse ti postopki. Skratka, mi bomo zdaj stopili v zgodbo, ko je ona bila izbrana. In ona je bila izbrana za kraljico. Zdaj pa poglejmo, kaj pomeni njen status kraljice. Ona, ko je postala kraljica, se je njena identiteta spremenila. Njen odnos do kralja ni več temeljil na njeni preteklosti, na tem, kdo je ona po naravni liniji življenja, ampak ker jo je kralj izbral, ne, edina variabla med njo in vsemi ostalimi je v tem, da jo je izbral kralj in da je kralj dal pozicijo kraljice v kraljestvu. Zdaj pa poglejmo, kako je pomembno se zavedati te pozicije v kraljestvu. Se pravi, ko bomo šli danes domov, jaz bi želela, da imamo povabilo zelo sveže v našem umu in v našem srcu v prijateljstvo. Ne? Se pravi, imamo klic prijateljstva in status prijateljstva z Božje strani, ki ga je pa treba razvijati. Druga stvar je pozicija kraljevskega dostojanstva. Kraljevsko dostojanstvo pomeni, da imaš ti kraljevsko oblast in pravico v kraljestvu. Ne? Zdaj pa Božja beseda tu govori, ne bomo šli preveč na široko, ker je znova to milijon enih tem, da je bilo eno obdobje v času judovskega izgnanstva, ko so bili judje razpršeni vse posod, hkrati pa tudi ujetniki ali skratka izseljenci v medsko-perzijskem kraljestvu, da se je nek sovražnik judov vzbudil in je hotel jude pokončati. Zakaj je to bilo, to vse piše v Božji besedi. Ampak v tem času je preživetje judovskega naroda bilo odvisno od osebe, ki ima pri kralju besedo. Ne? Se pravi, od besede osebe, ki ima pri kralju besedo. Ne? In v tem primeru je bila to Estera. Znova poglejmo za vsakega Božjega otroka, kak odnos imamo mi do Gospoda. Mi vemo,
da ni priprošnikov, to ni v Božji besedi. Vsak ima direktni odnos pri Gospodu. Mi ne rabimo priprošnikov, mi ne rabimo svetnikov, ker smo mi sami v Jezusu Kristusu svetniki in imamo v Gospodu Jezusu direktno stop. Se pravi, gre za to, da prepoznam, da imam direktni dostop do Gospoda Jezusa Kristusa. To je znova zelo veliko razodetje. Poglejmo. V tem času nihče ni smel pred kralja, razen ko kralj stegne zlato žezlo. Zdaj poglejmo. Nihče izmed nas ne more priti v lastni pravičnosti k Bogu. Je to res? Razen ko stegne zlato žezlo, ne? In Bog je v Jezusu stegnil zlato žezlo, zato da jaz lahko pridem pred njegov tron. Zdaj pa poglejmo. Ko pa pridem pred njegov tron, kako je bila Estera oblečena? Božja beseda pravi, bila je oblečena v svoja kraljevska oblačila. Kakšna oblačila je, smo bili, kakšna oblačila so bila nam dana v Jezusu Kristusu? Oblačila njegove pravičnosti. Božja beseda pravi v razodetju, da je Jezus oblečen v plašč, ne? In da je ta plašč namočen v njegovo kri in da je to piše kraljev kralj in gospodov gospod in da smo mi oblečeni v Kristus. Ta pravi, slekli ste starega človeka in oblekli novega. Ne? Se pravi, nova pozicija, ki jo mi imamo kot nov človek. Zato je tako zelo pomembno, vam bom povedala nekaj zelo osebnega. Vsak, kdor pride Gospodu Jezusu Kristusu, konča stari. Z vsem, kar je stari. Pogosto religija in ko umreš za Jezusom Kristusom, zato je zelo pomembno v srcu končati za starim. Imeti pričevanje vode, da svet prepozna, da je konc starega in sprejeti Božjega duha, ki je duh življenja in novega življenja. Religija pa tok uči staro in nenehno popravlja staro in nenehno govori o grehu, o starem, o ni v redu to in ni v redu to. Ko vendar Božja beseda govori o novem stvarstvu. Zato je pomembno, da pustimo Božjemu duhu, kaj Božji duh o nas pričuje. Da smo Božji otroci. Božji duh o nas, o nam govori Božjo novo identiteto. Božjo veličino, Božjo bližino z nami, Božjo intimnost, to, da Bog nam govori, da nam razodeva svoje načrte, to partnerstvo v Bogu, ki je do nas. Zato je tako pomembno, da res poslušamo Božjo besedo tako, kako ona je, brez vnaprejšnjih razlag. Ne? Božja beseda pravi, da v Kristusu ne šteje ne obreza, ne neobreza, ampak samo novo stvarstvo. In Bog z nami komunicira s tem novim. In zato tudi mi, ko se gledamo z novim, kdo smo ustvarjen, kdo pa je ustvarjen v Jezusu Kristusu. Pa ni rojen ne iz krvi, ne iz mesa, ne iz volje moža, ampak iz Boga. Ker koliko mojih frustracij avtomatično odpade, ko neham vleči svojo preteklo sabo, ko neham vleči svojo naravno pot, pa vse, kar se mi je zgodil, pa se mi ni zgodil, pa se je drugim, pa se meni, kar je po človeško veliko, veliko breme in hude stvari, ne? In bi človek rekel, nepopravljivo, ampak Božja beseda pravi, v Kristusu si pa nov človek, novo stvarstvo, staro je prišlo, glej, delam novo vse. In tu je ta svoboda, ko se začnemo ukvarjati z novim, z novo, z novino ostalega življenja v Jezusu Kristusu. In enako kraljica Estera, ko je prišla pred kralja, ni prišla kot judova izgnanka. Ne? Ni prišla z, ona je bila kot veste sirota, njen bratranec, Mardohaj, ne, on je bil, Božja beseda pravi, da je bil
Tako. Ker je bil stric od njenega očeta, je bil njen bratranec. Ne? Ampak očitno po starosti dost starejši, ker jo je vzgajal. Ampak ona se je pred kralja postavila kot kraljica. Ne več kot izgnanka, ne več kot sirota, ne več kot ta, ki je imela karkoli, ampak pred kralja je prišla kot kraljica. In znova, ko razmišljamo o naši identiteti, mi se tu ne družimo zaradi tega, da bi analizirali to in to. Mi smo zato, da slišimo besedo Boga, ki prikliče v bivanje to, kar beseda pravi, ker beseda sama ima moč. Kaka je razlika med religijo in Božjo besedo? Religija reče, to in to je predpisano, ti se trudi, to delaj. Ne? Medtem, ko kaj pa Božja beseda naredi? Božja beseda pa reče, luč bodi. In beseda luč ustvari. In ko beseda reče, Vanesa, živi, ta beseda da življenje v mene. Reče, Vanesa, ti si novo stvarstvo v Jezusu Kristusu. In to naredi novino v meni, ko beseda prikliče stvari, ki jih ni. Ne pričakuje, da jaz to naredim. Jaz sodelujem, rečem ja. In tu, če reče Vanesa, stopi, stopim. Ne? Recimo, koliko je bilo čudežev, ko recimo so bili hromi in reče vstani, ne? Ampak beseda naredi, da lahko, moja je pa volja, da vstane. Ne? To grem na besedo, pa beseda, in to je meni tako fascinantno, ker drugače Božja beseda, če jo gleda, če jo bereš na ta način, to in to pravi, to moram jaz narediti, to moram jaz narediti, koliko, če ne morem, ne? In se trudim, ko pa jaz rečem, Božja beseda reče, sveti bodite, kakor sem jaz svet, in si pol mislim, koliko pa lahko to naredim, se to je pa nemogoče, Bog je trikrat svet, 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 se pravi v svoji popolnosti, kako sem pa lahko jaz, ampak če vzamem, da ta beseda v meni dela svetost, jaz rečem ja. Bog to reče, jaz rečem ja. In verjamem, zato Božja beseda pravi, da življenje, ne, s Kristusom sem na križ razpeta, ne živim več jaz, ampak Kristus živi v meni. Življenje, ki ga živim v tem telesu, v mesu, živim v veri po Božjega sina, ki mi je vzljubil in dal samega sebe. Se pravi, živim po veri, da on dela v meni to, kar Božja beseda pravi. Jaz se pa strinjam in kar mi reče, narim. Ne? Po njegovi besedi ne meditiram, ali bi, ali ne bi, ali bi se to šla, ali se ne bi, ko reče, stopiš. Ne? In ko rečeš, izstopi, izstopiš. In reče, narediš to in naredim to, ne glede na to, kaj ljudi rečejo. Ne? Pomembno. Se pravi, poglejmo. Zdaj pa naslednja stvar, sam tole še povemo, pa je pauza. Ko pa pride kraljica pred kralja, in se dotakne njegovega zlatega žezla njegove milosti. Kaj ti pa kralj reče? Kaj ti je? Ne? Kaj ti je kraljica Estera? Se pravi, kaj ti je in kralj ti da status, ki ti ga je on podaril. Ne? Pravi, kaj je tvoja želja? Če tudi bi bilo do polovice kraljestva, kaj pa reče naš kralj? Kaj reče Jezus? Točno tako. Vse, kar je moje, je tvoje. Se pravi, ne bojte se otročiči, mala čreda, kaj ti oče vam je sklenil dati kraljestvo. Vse kraljestvo. Se pravi, stari zavezi, ko je bila slika, je do pol kraljestva. Ne? V Jezusu Kristusu je vse. Dano ti bo vnaprej. Ti bo dano. In je potem ona, vemo, da prvič je tako malo vinkarla, če je kralj všeč in če sem da. Naj kralj pride na gostijo, naj pripelje še Hamana. Ok, se je zgodilo. Zdaj potem pa kralj je na gostiji rekel Esteri, kaj je tvoja želja? Dano ti bo. Kaj je tvoja prošnja? Tudi če bi bilo do polovico, ti bo dano. Ne? In Estera znova reče, moja želja, moja prošnja in da. In potem prosi, naj še enkrat prideta s kraljem, Haman in kralj na njeno gostijo in takrat pove. Ampak zelo je pomembno, da nam ostane vprašanja, ki jih Bog vpraša. Se spomnite prvo, ali naj skrivam pred, kaj želim storiti?
To Bog vpraša. Ali naj skrijem pred Rahelo to, kar jaz želim želeti? Jaz si želim to razodeti. In drugo vprašanje, ki Gospod pravi, kaj ti je? Kaj je tvoja želja? Kaj je tvoja prošnja? Kaj ti dano ti bo? Ne? Ne bomo to pozabili. To so Božje vprašanja. Bilo je v Abrahamu, kaj smo pa mi v Jezusu Kristusu? Abrahamovo potomstvo. Okay? Se pravi, Estera je kraljica. Kaj smo mi v Jezusu Kristusu? Kristusova nevesta. To res? Se pravi, ista vprašanja so za nas. Vzamemo jih za res. Ko pride ko se družimo z Božjim, z Božjo besedo, z njegovim duhom, on je tak za fore. In lahko govorimo v svojem narečju, brez velikih leporeči. In lahko reče, lej, tole zdaj le razmišljam. Tole si pa tak želim. Veš, kako bi bilo tole fajn, kaj pa ti misliš? Pa poslušamo. To je zelo, zrce je, ker naš Bog, demo ga naredi, mislim, ga sprej tako on je. A vete, ljudje, pa demonske sile so se zmislili religije. Bog si ni zmislil religije. Bog je in on govori o sebi in o svoji družini in o svojih prijateljih. On ne govori o cerkvenih stavbah, ne govori o ceremonijah, ne govori o ritualih. On je. Ne? In njegovo stvarstvo niso stavbe. Njegovo stvarstvo je narava in so drevesa in so morje. In ni rekel, lej, tele stavbe morate pa to delati, pa to in to. In tudi Jezus, ko je Samarjanki, sveste, ko se je pogovarjal, pa je rekla, ja, mi smo slišali, ne, da Judje pravijo, da tam Jeruzalemo je treba moliti, ne, mi pa to in to je pa pravi. Pride čas, ko bodo Božji ne, ljudje molili v duhu in v resnici. In takih častilcev si Oče želi. Ne na tem kraju, pa tem mestu, pa tej pozi, pa s temi besedami, ampak v duhu in resnici, ker Oče Bog je duh in resnica in življenje in luč in ljubezen in to, kar on je. Se pravi, ok, ponovimo in končamo te prvi del. Se pravi, prvi del je ta prijateljski del, ta intimni del, ta zaupen del. Ko Oče Bog reče, pa kak lahko to naredim, ne da mojemu Mateju to razložim. Ne? In pride in ti hoče povedati. To je velika stvar. In če pomislite, kaj Božja besed, kaj Bog vse danes dela, pogledajte, kak stvari se dogajajo. Tako je pomembno, da nismo v temi. In potem, ko si v Božji prisotnosti, imaš možnost posredovati za druge ljudi, za sebe, za druge ljudi. Rečeš, ali lahko ti, ne, kaj rečeš, ali res lahko, ali boš res pokončal pravičnega s krivičnim, skratka, mu razloži stvari, ne? In potem rečeš, sam če bi bilo 50, pa če bi bilo 30, pa če bi bilo 20, pa priješ do 10 in kjer se ti ustaviš, se Bog ustavi. A mislite, da če bi rekel, če bi bilo 5, pa ne bi? A bi rekel Bog, ne, za sam 10. Se pravi, Bog se ustavil, kjer se je ustavil Abraham. Dajmo to razmisliti. In Bog je začel, kjer je začel Abraham. Ne? Ker ga je imenoval za svojega prijatelja. In Bog svoje prijatelje počasti. In naslednja, torej je to kraljevsko visočanstvo. Pomembno se je gledati, kako nas Bog gleda. In Bog nas gleda v dostojanstvu, kot njegove poklicane, izbrane, ne v mojih lastnih oblačilih, moje pravičnosti, ne v tem, kar sem jaz uspela in nisem uspela v življenju, ne moja linija, taka in drugačna, ampak v njegovi oblačili, v njegovem dostojanstvu, iztegnjeno njegovo zlato žezlo milosti do mene in reče, kaj ti je. In Bog si vedno si vzame časa neskončnosti. Ne? Se pravi, njemu lahko govorimo in nas posluša ure in ure. A ni to dobra stvar? In potem, ko predahneš, ti pove nazaj. Ne? In pravi, kaj ti je, kraljica Estera? Kaj je tvoja želja, vnaprej reče ti bo dano in kaj je tvoja prošnja? In to je rekel trikrat, kaj Božji besedi vemo, da če pove trikrat je to kapa popolnosti. In
Po pauzi bomo na kratko povedali o Eliji in potem gremo v duhu sinovstva, ki je pa naš najvišji, najvišja identiteta, eno z očetom, kar ti Božja beseda pravi, da vse Božje obljube so v Jezusu, da. Ne? In to je tista popolna gotovost te enosti in hkrati naša privilegija in naša odgovornost. Poglejte, če bi bilo 50 ljudi v Sodomi, celotna Sodoma bi bila rešena. Če je bilo 10 v Sodomi, zato ker je Abraham prosil. Če ne bi, ne bi bilo. In to je velika stvar. Ne? Koliko naših bližnjih je lahko rešenih, ko se mi postavimo, ko zahtevamo zmago, ne? Ko posedemo duhovno področje, ko gremo v vsako Božjo obljubo. Nobena Božja obljuba se ne zgodi avtomatično, če jaz ne sprejmem. Ne? Bog vedno vse da, ampak daje vse vsem v Jezusu Kristusu. In zakaj, zakaj tako malo ljudi pa živi v moči, v primerjavi? Ne govorim zdaj v smislu, da na koga mislim, ampak ljudi na 7 milijard, ali koliko nas je, je malo ljudi, ki živi v Božjem zmagoslavju, polnosti in v tem smislu, ker je, pa so vendar vse obljube v Jezusu Kristusu, da. Ne? Tak da hvala Gospodu, zdaj je pauza, potem pa gremo še na finale.